Predlagam, da začnemo. Danes smo se dogovorili, da pač jaz v imenu sindikatom odprem to novinarsko konferenco. To novinarsko konferenco so sklicali vse sindikalne centrale v Sloveniji z namerom, da vsaka od sindikalnih central pove svoja stališča tako do pokojninske reforme, kot tudi do referenduma in začel bi s tem, ker tudi zmenili smo se, da potem jaz začnem tudi z osebinskim podajanjem, potem se izmenjujemo, bi v imenu Pergama rekel naslednje stvari v zvezi z in reformo in pa referendumom. Prvo bi povedal, da bo referendum sodeloval v referendumu, torej pri vseh opravilih, ki zadevajo referendum, taka je bila odločitev sprejeta pri nam in razlogi za to, da gre Pergam v referendum, sta najmanj dva. Eden je dejansko način sprejemanja tega zakona in te reforme. On je glede vsebine podrejen, pa vendarle način sprejemanja kaže, da je šlo predvsem za nadvlado z pozicije moči, vladne koalicije in tudi za politiko kupčkanja, da jih normalen dialog vladajočo koalicijo, pa potem se videl tudi parlament, niti ne zanimajo in da je to nekako postala že kar stalnica v slovenskem prostoru. Rekel bi celo to, da tako kot je ta vlada sistemsko uničevala dialoga, nobena vlada doslej ni. To je seveda naša ocena. Drugi razlog, zakaj bo Pergam sodeloval v referendumu in kakšna so njegova stališča tega zakona, so pogoji za upokojevanje. Tukaj moram povedati, da zlasti pogoj 43 let in 41 let pokojninske dobe bez možnosti odkupa kot pogoj za polno pokojnino je tisti, ki smo ga mi ob tudi drugih razlogih posebej izpostavljali. Gre to je za pogoj, da ti moraš delati 43 let oziroma 41 let brez možnosti, da bi to odkupil. Ta pogoj je sicer mišljen kot pogoj za tiste, ki se prej zaposlijo, vendar pa je ključno, da ta pogoj več ali manj pride v poštev tudi za tiste zaposlene, ki delajo na težkih in zdravo škodljivih delovnih mestih. Skratka, predlog za dvig pokojninske dobe na 43 in 41 kot pogoj za zaposlitev je za ljudi, ki delajo na težkih delovnih mestih, zdravo škodljivih delovnih mestih, ne glede na to, gre za privatni ali javni sektor, izjemno težko dosegljiv, da ne rečem za nekatere strukture, ki delajo na takšnih delovnih mestih za tekočimi trkovi in podobno, celo nedosegljiv. Namreč treba upoštevati vsaj dvoje. Treba upoštevati, da te strukture težko prvo delajo 43 let, če se zdaj omejim samo na moške. Drugo, da tisti, ki delajo na težkih delovnih mestih, nimajo nobeni šans, da sploh dosežejo 43 let. Poglejte strukturo presežkov in boste videli, da je ta struktura ljudi največkrat nezaposlena. Poglejte to strukturo ljudi, pa boste videli, da so večkrat dve in več leti na zavodu in da ne morejo doseči 43 let. Če pogledam tudi trend glede zaposlovanja, ki je v tem trenutku na več kot 100 tisoč se bo na 7 letu, ker smo mi prognozirali in žal zadeli, ne, v narekovaju, se bo na 7 letu še povečal in bo torej ta problem zaposlovanja teh struktur ljudi takšen, da dejansko ne bojo mogli tega pogoja doseči, pa njihove plače na konc koncu so tiste, ki so najniže in če bi se prej šli v pokoj, bojo tudi njihove pokojnine izjemno mehne. Skratka, to je začaran krok in to je ključno, ker mi ocenjujemo, zakaj je potreben referendum in presoja tega pogoja. Drugo, zelo na kratko, nekatere rešitve dejansko povzročajo in vodijo v medgeneracijski konflikt. Zelo na kratko bi povedal,
vsaj dva elementa. Eden element, da mladi se težko zaposlujejo in da tudi pozno vstopajo v delo. To je največji problem v Sloveniji v tem trenutku. Če odštejem tiste še starejše od 55 let, ker je prav tako velik problem. In za podaljševanjem delovne dobe se bo njihov vstop še bolj podaljšal in bojo morali dejansko nekateri delati bistveno več od 65 leta, če bojo seveda hoteli doseči polne pogoje. Drugo je, da ker je poseben problem, ker se nenehno omaka z stabilnostjo pokojninske blagajne, da mladi če dalje manj verjamejo v prvi steber. In to je tisto, kar nas lahko vse skupaj pri graditvi tega sistema skrbi. In drugi konflikt se bo zgodil pri srednjih poletih, srednje starosti in starejših delavcev, ki bodo dal čas skrba, če lahko tako rečem, dve oziroma celo tri reforme. Namesto, da bi se ta reforma razpotegnila in zajela vse medgeneracijske strukture. Tretje, ker bi rad tukaj, da naj bi bil predolg, poudaril, da je za nas izjemno pomembno, da so se za referendum skozi sodelovanje odločili vsi sindikati in da je odprta enotna fronta vseh sindikatov v referendumu zoper takšno reformo, da bomo sodelovali, smo se dogovorili na enakopravnih osnovah. Ni skrivnost, da smo mi, predno je prišlo do tega zapleta, poskušali spremeniti in da smo dali amandmaje za znižanje teh 43-41 let, pa je očitno bilo bolj pomembno kupčkanje z Desusom, kupovanje glasov na relaciji državne pokojnine, kot pa iskanje rešitev, ki bi bile pomembne za zaposlene. In na koncu dovolite, da še povem nekaj o tistem, kar se javno govori, najavlja. To je glede ustavne presoje. Tukaj bom povedal izrazito mnenje Pergama in sicer naslednje. Za nas bi bila ustavna presoja definitivno poskus politike, ki slepo kot podrepniki sledijo evropskim inštitucijam in uradnikom. Strahopetno skrivanje politike, torej njih predvoljo ljudstva. Če predsednik vlade govori in trdi, da ima za reformo, pokojninsko reformo, mandat ljudstva, ki ga je dobil na volitvah, potem naj preveri, ali ima mandat ljudstva tudi za takšno reformo, kot je predlagal. Če ga nima, ne, in bi referendum uspel, potem mora ugotoviti, da za takšno reformo nima niti mandata, niti podpore. In v skladu z vsem demokratičnimi normami bi moral tudi odstopiti skupaj z ministra za delo. Jaz sem to tlele izrazito, načrtno povedal za na konc zato, ker se mi zdijo te najave, da kaj se bo vse poskušalo, da do referenduma ne pride, dejansko bežanje pred odgovornosti, ki jo politika ima. In zadnji stavek. Rekel bi takole, da je to, kar sem zdaj povedal, pa ta poteza sindikatov, da grejo enotno na referendum, pomembna tudi zaradi drugih reform, ki se bodo tako, kot ta reforma sprejemala po principu. Smo za dialog, vendar ne po vsako ceno. Kar pomeni, nismo za dialog, predlagali bomo tisto, kar mislimo, da moramo, ali tisto, kar od nas zahteva Evropska unija. Hvala. Lepo pozdravljam tudi v mojem imenu, govorim v imenu Konfederacije novih sindikatov Slovenije, Neodvisnost. Za nas ali referendum ja ali ne, ni vprašanje. Glede na to, da smo že minevali leto in več od tega, kar smo zahtevali, da se ta predlog spremembe pokojninske reforme umakne iz dnevnega reda, od takrat naprej naša organizacija strogo stoji za tistim, kar smo se dogovorili. Dogovor je za nas ključnega pomena
In če začnem od kraja, bi najprej podaril to, da ne glede kaj in kako se bo dogodilo, vkolikor bo preprečen referendum, za nas naprej povem, da zgodba ni zaključena. V nobenem primeru. Seveda pa to pomeni, da se takoj zastavlja vprašanje, zakaj bi bil ta referendum preprečen. Ustavno sodišče, to je poziv, ne da ne verjamem v ustavno sodišče, ampak poziv ustavnem sodišču je, ko vlada govori, da to sodišče presoja, ali nastaja škoda za državo. Tako je vprašanje sledi, kdo pa je država. A je to vlada, a je to minister, a je to predsednik vlade, a so to državljani te države. In če ne, bo dana možnost, da ti državljani, se pravi, tisti, ki imajo volilno pravico, odločijo, potem se nekdo močno tega boji. Mi se tega ne bojimo in smo to javno povedali. Če mi z referendumom dajemo urodje v roke tistim, ki jih danes nekdo nagovarja, kaj bojo zgubili. Se pravi, mi dajemo urodje odločanja med drugim tudi upokojencem. In kje je večja demokracija kot pri nas, da to možnost dajemo vsem, da o temu odločijo. In še tega se bojijo. Zakaj? Preprosto. Ker niso niti upokojence, niti mladi toliko neumni, da bi verjeli, ko govori minister Svetlik, sej ne vejo, v čem bojo odločali. Pa to je super ignoranca, to je poniževanje teh državljanov. Poniževanje, da minister izjavi, da bi bil referendum sporen zaradi tega, ker ti ljudje ne bi vedeli, o čem odločajo. Sramota. Mi dajemo možnost. Obenem pa v nadaljevanju, ko bo prišlo do tega, bomo pač tudi te upokojence vprašali. Čist preprosto jih bomo vprašali. Ali glede na to, da je velika populacija že 20 in 25, 30 let v penziji, ali lahko mirne duše odločijo, da bojo delali tisti, ki danes delajo do 65 ali še več leta za to, da bojo oni uživali to, kar jim mi ne oporekamo. To so si zaslužili. Če se dotaknem še enkrat ustavnega sodišča. Ključno vprašanje je tisto, kar sem rekel. Vprašanje, koga v tem trenutku? Vprašanje, kdo? Ali vlada, minister, ali to, a so to državljani? Kdo predstavlja to državo? In tukaj je za mene ključno vprašanje. Ne dvomim, da ko bo prišlo do tega odločanja, da bojo poizkusi razni, tako kot se je že zdaj pokazalo, da jim zaposleni, tiste, ki se ta reforma najbolj tiče, je bilo bore malo mar. Oni so se kupčkali med sabo, oni so se pogovarjali sabo in pred sabo so imeli samo en cilj, to pa je, da tako kot se je že, bom izrazil grob, izraz hlapčevstvo že v prejšnji državi se ponavlja danes. Ista zgodba, isto, kar naročijo v Bruslu, to je za nas sveto. Sveto, ne glede na posledice, ne glede na to, kakšne posledice bojo nosili prebivalci te države. Se pravi, vstopi OECD v tistem letu pride do neizprostnega boja, do nepopuščanja, do nepogajanja, do nič, takšna reforma bo ali pa nič. In če bo takšna reforma, potem bo. Mi bomo z bojem nadaljevali. Če pa ne bo, pa danes javno in na glas pozivam,
vse tiste, ki so v to pripeljali in ki bojo povzročali s temu veliko nezadovoljstvo in pa zelo velik strošek. Tisti trenutek ali pa že danes ne zastavijo svoje ime, da v primeru, da to pade, da padejo tudi oni. Hvala lepa. Dobar dan, sem Peter Majcen, novi predsednik Federacije sindikatov 90 Slovenije. Torej, tako kot moj predhodnik in tako kot vsi kolegi zdaj, ki se je, moj predhodnik Boris Mazalin se je ukvarjal veliko s to pokojninsko reformo, sam sem počel marsikaj drugega do predhodnika. Vendar, bolj ko smo analizirali ta tekst, bolj ugotavljamo, da praktično predstavlja neko hudo zaroto proti celotnemu narodu. V tej pokojninski reformi ne najdemo nič pozitivnega praktično za nobeno kategorijo. Od kmetov do starejših, predvsem pa mladih. Najhuje, zaradi česar ta reforma mora pasti in zaradi česar smo tudi mi zraven pri referendumu in bomo zraven pri referendumu, so prav mlade generacije. 43 let delovne dobe je neka iluzija, ki jo vidi verjetno le premier skupaj s svojim ministrom, ko gleda svetle zvezde. Bojim se pa, da te svetle zvezde, o katerih je govoril v prejšnji teden, verjetno vidi v negativu, da gre za hude črne luknje in ena taka črna luknja je prav ta pokojninska reforma. V kombinaciji z malim delom je to predstavlja praktično nemogoč izziv za kogarkoli, ki se zaposli danes, da bo lahko dosegel normalno pokojnino brez malusov. In očiten cilj je pobrati malemu človeku, zato da se polnijo blagajne domačih in tujih bank. To je projekt, ki so si ga zastavili nekje drugje in ga naša vlada zelo dobro izvaja na plečih vseh nas. Zato jih tudi pozivam in seveda tudi državni zbor, ki je sprejel tak zakon, da razmislijo o tem, v kaj so se podali in naj omogočijo tisto najvišjo stopno demokratičnega odločanja državljanom, to je referendum, seveda vključno z ustavnim sodiščem, če bo o tem presojalo, da se končno vidi, kakšna je ta volja. In če smo znali Slovenci stopiti pred 20 leti skupaj in reči ne takšni državi, ki nas je utesnevala, bomo tudi zdaj rekli ne za takšen pokojninski zakon, ki jemlje kakšnokoli svetlo bodočnost, predvsem bodočim generacijam. To, kar bi zdaj, če zdaj dopustimo, bomo nosili posledice še najmanj tile, ki smo recimo nekje v zadnji četrtini svoje delovne dobe, ampak se bo odražalo predvsem pri mladih, ki začenjajo ali pa so nekje v prvi polovici svojega dela. Z obetom takozvane prožne sigurnosti lahko pričakujemo, da delovne dobe ne bo in da bo veliko več tistih, ki bodo odvisni od raznih socialnih transferjev, ki pa vprašanje, kdo jih bo lahko zagotovil in kje se bo ustvarjal ta nov produkt. Toliko za enkrat, Konfederacija sindikatov 90 je zraven in bo podprla referendum in storili bomo vse, kar je v naših močeh, da tak zakon odnesemo na smetišče zgodovine. Hvala lepa. Zdravni, lep dan želim vsem. Branko Celinšek, Zveza delavskih sindikatov Slovenije, Solidarnost. Sem prehlen se
prošen za. Jaz bi samo opozoril na faktor zaupanja in čase, v katerem ne hoče ta vlada uveljaviti po vsaki ceni, po vsakem pravnem, bi rekel, nasilo možnostjo, po vsakem pravnem aktu, z vsemi sredstvi, cilj očitno poguje sredstva, pokojninsko reformo uveljaviti. Najprej je bilo to prvi, zdaj se premika po nekih informacijah prvi, sedmi, vprašanje bomo videli. Skratka, veste, da si je pred nekimi mesti grški premijer Jorgo Papandreou postavil odločitev, čemu narod sploh še zaupa pri izvajanju reform. Sicer je to zaupanje dobil pred tistimi volitvami za pasok, ampak sprašujem se, bi mogoče na primer bil toliko grka, zdaj pa bi rekel, a mi še narod zaupa. Veste, bruto družben proizvod tako pada, da smo na 208. mestu na svetu in za nami so samo še, mislim, da 8 držav, ki jim še hitreje bruto proizvod pada. Dolg državnega proračuna je trenutno 12,3 milijarde, pa še narašča. Ne govorimo o številu nezaposlenih, ne govorimo o podatkih Eurostata, kajti podatki Eurostata so za normalnega državljana zaskrbljujoči, za našo vlado pa očitno ne. Skratka, to so vse akcije, to so vse poti, ki nas vodijo v družbo držav z javnofinančnimi težavami. In mi verjetno, da bomo ti zadnji jaz na skupini držav PIIGS, ta zadnji se očitno bo s pomočjo takih ukrepov, s pomočjo s takimi reformnimi strukturnimi spremembe, kot si jih predstavlja naša vlada, tudi uspelo. Pokojninska reforma je prišla v proceduralne postopke brez soglasja socialnih partnerjev. To je dejstvo. Reforma je dobila politično konotacijo. V septembru smo sindikati upozorili, da je reforma politični in ne pa konsenzualni akt. To se je na glasovanju v državnem zboru tudi potrdilo, kajti odločitev je padla na podlagi političnih odločitev, ne pa na podlagi dejanskega razmera in nuje stanja. Spomnim se, da pred volitvo nobena stranka ni se zauzemala oziroma deklarativno zjasnila, da se zauzema za zniževanje pravic zaposlenih in upokojencev. To se zdaj dogaja. Če se še spomnite, da smo spomladi upozorili, da ta predlog vlade o pokojninski reformi ne upošteva mladih, je minister za delo, družino, socialne zadeve vehementno odgovoril, da se pokojninska reforma mladih ne tiče. Tudi premier vladni je pred časom rekel, pa ni dolgo od tega, mislim, da nekih 3 mesece, 3,5, če ne še manj, bomo šli pa na referendum, pa bomo zmagali. To se pravi, zdaj je že zadeva tako delač pripeljana, da kaže na nekonsolidacijo tudi v predlagateljskih vrstah. Ne glede na to, kar se bo dogajalo, moram povedati, da smo sindikati z usklenimi predlogi vseh sindikalnih central 30.8. upozorili tudi na finančno zdržnost pokojninskega sistema, to je eden od tistih ciljev, pa zadrževanje padanja pokojnin. Mi smo konkretno predlagali, da se višina prispevne stopnje primer izenači tako za delodajalce kot delojemalce. Od tega nič tudi z ostalimi konkretnimi konsenzualnimi predlogi za rešitev zadeve, za rešitev problema, ki se imenuje pokojninska reforma. Pokojninska reforma v tej obliki je kljub nekaterim amandmajem nerealna, neživljenjska, ne upošteva razmer realnih, dejanskih razmer na trgu. Je kritična, mnenja sem, da tudi sestavljavci te reforme nikoli niso prebrali konvencij Moda mednarodne organizacije dela.
Ne bom našteval to, kar so že te, kaj bojo prizadete skupine v, v, z izvajanjem te reforme, od starejših delavcev, mladi sploh nimajo perspektiv. Povečalo se bo število delovnih invalidov. Perspektive za mlade je vprašanje, kdo še verjame, kdo še zaupa tem strukturnim reformom ob teh podatkih in vsak dan prihajajo novi podatki za skrbljujoči. Zato smo mi tudi v naši sindikalni centrali se odločili, da bomo enotno in odločno proti taki pokojninske reformi. Zato se vidimo na referendumu. Lep pozdrav še z moje strani. Jaz bi bom poskušal biti kratek, ker uvajalo se že kar sami ponavljamo. Upažam, da že tudi sam sebe ponavljam, ne? Ampak nažalost pač skozi ves ta socialni dialog, ki smo ga vodili z vlado, pa tudi v parlamentu, sam osebno sem bil na vseh odborih za delo, skušal vplivati na koncu pod črto potegneno. Na točkah, ki so najbolj problematične za zaposlene, za naše članstvo, ni bilo dogovora in seveda to je ključno od momentov, zakaj. Zakaj v referendum. Mi smo ga na nek način že napovedovali od konca avgusta, ko smo bili organizatorji tistih protestnih demonstracij pred ministrstvom za delo v zvezi z problematiko poklicnega upokojevanja, ampak ne glede na to bom nakratko sam v šestih točkah referiral, zakaj na referendum. Ne. Kot prvo, seveda zaradi rešitev, ki so za veliko večino zaposlenih nedosegljive. Kot drugo, zaradi razrednotenja pomena dela. Ne bom komentiral, so že kolegi dosti povedali in tudi sami. Zaradi tega, ker ne delamo reformo za ljudi, ampak reformo za vzdržnost pokojninske blagajne. Ljudje, zaposleni so v tem procesu bili in bodo kolateralna škoda. Zaradi posmehovalnega odnosa do tistih, ki dela na težkih in zdravju škodljivih delovnih mestih. Če velja podmena, da bodo poprečno zaposleni, rečem na klasičnih delovnih mestih, delali po tej reformi domnevno 3 leta več, bodo tisti, ki delajo na težkih in zdravju škodljivih delovnih mestih, po tej reformi delali najmanj 6 let več. To je ena ocena groba, ki je na nek način alarmantna. Še enkrat, tisti, ki delajo na težkih in zdravju škodljivih delovnih mestih, 6 let več. Zato, ker poklicni sistem upokojevanja ne živi in ministrstvo k ničemer ne prispeva k temu, da bi ga ozdravlja. K ničemer. Kredo se aktivnega mirovanja. Absolutno. Naslednji, zaradi tega, ker vlada ne naredi nič za to, da se spodbudi rast zaposlovanja, kar je ključno zagotovilo, da bo pokojninska blagajna vzdržna. In kot zadnje, zaradi izigravanja socialnega dialoga. Ta vlada se je sposobna iti gnile kompromise, ko je potrebno dobiti glasove v parlamentu. Pravi kompromis socialnim partnerji, ki ne bi potreboval temu, da je potrebno dobiti glasove v parlamentu, ampak bi prispeval k neki konsenzualni rešitvi te pokojninske reforme. Tega pa ta vlada ni sposobna. Ne. Poglejte samo primer teh državnih pokojnin. Absurd brez primer. Če smo se ob začetkih, ko smo šli v dialog za modernizacijo pokojninskega sistema, dogovorili o tem, da bomo iz te pokojninske blagajne oziroma iz pokojninskega sistema prvega stebra izčrtali, izbrisali vse tisto, kar nima za posledico pravic na podlagi vplačanih prispevkov, ne, in je to bil skupni cilj, koncept, ki katerega smo sledili mi, je bil ta koncept za, v imenu interesa politike v enem momentu povožen, ko se je bilo treba z eno stranko dogovoriti, da bo ta prispevala glasove za uveljavitev pokojninske reforme. Koncept je bil povožen, ker državne pokojnine, vemo, niso pravica, ki izvira iz plačanih prispevkov. Pa v tem momentu ne se ne opredelujem do te pravice, ampak do koncepta, do načina, do cilja, katerega smo se v štartu, ko smo šli v ta dialog, dogovorili skupaj. Kot že rečeno, mi, ker se danes je to, mi, kot sindikati pa smo proti reformi, mi s tem, ko smo šli v dialog pred enim letom in več, mi
smo bili za modernizacijo. Smo bili na nek način za reformo, nismo bili pa za posamezne rešitve in tudi danes nismo za posamezne rešitve znotraj te reforme. Ne? To je bistvena razlika med tem, ko nam hoče danes napretiti, ja, vi ste proti vsemu. Ni res. Ni res. Jaz se tudi ne strinja z kakšnim mnenjem, ki pravi, da ni tudi kakšna dobra rešitev v tem zakonu, ampak ključne. Ključne rešitve, tiste, ki bodo povlekle največje posledice, predvsem za starejše, za tiste z več delovne dobe, tiste pa nismo odgovorili in so slabe. Zato je ocena o tem zakonu takšna, kot je. Kaj se tiče referenduma, jaz se ga ne bojim, kar nekaj sindikatov izmed teh central, imamo to referendumsko izkušnjo, železniški sindikati znotraj naše centrale so pred 8 leti v 35 dneh zbrali 62 tisoč podpisov, ne dvomim, da bomo to številko dosegli tudi v tej širši sredini, ne, referendumske zida se ne bojim, vzdušje pri zaposlenih, brez tega, da bi predstavniki sindikata mogli povedati, kaj so največje osti te pokojninske reforme, takšno, da bodo sigurno podprli to, da se referendum pokojninski zakon ne uveljavi, takšen kot je, in ne nazadnje, jaz sem optimist tudi v zvezi z morebitnim odločenjem na ustavnem sodišču, dvomim, da bi enoletni odlok odločanja oziroma potencijalne uveljavitve rešitev na področju pokojninskega zavarovanja bistveno, pustil bistvene posledice, ki bi imele za konsekvenco to, da bi se ustavno sodišče odločilo, da referendumska pobuda ni v skladu z ustavo. Dvomim. Zato sem optimist in verjamem, da bomo na koncu uspeli. Hvala. Gospe in gospodje, ob tem, kar so kolegi povedali, bi želel v imenu Konfederacije sindikatov javnega sektorja izpostaviti morda zelo ključno dejstvo v tem trenutku, ko ga živimo, da pač na najpomembnejši ali eni od najpomembnejših reform ni prišlo do soglasja socialnih partnerjev v naši državi in da bi to lahko pomenilo tudi enak vzorec napoved za prihodnje reforme, kot je napovedana zdravstvena reforma ali verjetno še bolj konfliktna reforma trga delovne sile. In to seveda za to državo ni dobro. Minister Svetlik ponavadi na tej točki nastopi z argumentom, da z sindikati stališči, ki jih zagovarja, ni bilo mogoče poiskati kompromisa. Gre za všečno trditev, vendar če pogledamo to, kar je zdaj v zakonu in sindikalni predlog, je bilo vmes še kar nekaj stopnic in možnosti za kompromis, ki jih pa vladna stran volje za kompromis ni kazala. Dejstvo je, da se je predsednik vlade in minister v osnovi odločil za politični konsens, za politično soglasje na škodo socialnega soglasja. Ni naključje, da so njegova stališča v socialnem dialogu, govorimo o predsedniku vlade, vprašljiva. Poznate tisto, socialni dialog je koristen toliko časa, kolikor časa prinaša dodano vrednost, sicer ga pa ne potrebujemo. Kar pomeni, da ne razume samega strukturnega pomena socialnega dialoga za neko stabilno, demokratično družbo, ki ne deluje pač po principu konflikta. Jaz sem pripravljen iti celo tako daleč, da je seveda treba opozoriti tudi na to,
da se pokojninska reforma ne dogaja v vakumu in da je povsem možno, da državljani in državljanke, delavci, delavke izražajo in izražamo sindikati, ki smo pač artikulacija tega, teh stališč in pogledov, splošno nezadovoljstvo tudi skozi pokojninsko reformo, nezaupanje, očitne nepravičnosti, ki se v naši družbi dogajajo in predvsem dejstvo, da so bremena, ki jih prinaša ta kriza, nepravično razporejena. Tako da je, kar se mene tiče, možno trditi, da skozi nasprotovanje pokojninski reformi je uložen tudi že konflikt naprej okrog zdravstvene reforme in okrog reforme trga dela. Tu se ni mogoče več umikati in na neki točki je treba pač to reševanje zavrniti. Kajti v času, ko vsak dan gledamo, kako se pohlep vladajočega sloja, zlasti te strupene naveze političnega razreda in kapitala, vsak dan soočamo s prevarami, krajami, kriminalom, ta ista oblast pričakuje, da bojo ljudje ravnali racionalno, da bojo ravnali, da se bodo odrekali kakovosti svojega življenja in razmišljali dolgoročno. To se mi zdi pravzaprav izredno perverzno pričakovanje vladajočih, da se bodo ljudje odrekli kakovosti svojega življenja prostovoljno, zato da bi vse ostalo enako in zato da se ne bi nič spremenilo, kar je pravzaprav tendenca političnega razreda v naši državi in v Evropi. Ne citiram, bogati morajo prevzeti svoj del bremena za izhod iz krize, kar se do zdaj ni zgodilo, pika. To seveda ni citat kakšnega ultralevičarja, to je citat kentenberijskega nadškofa, torej vodja anglikanske cerkve v pridigi za Božič. Kar seveda pomeni, da dokler ne bo tega občutka v tej državi, veliki premiki brez konflikta niso mogoči in to je tudi razlog, zakaj se bo Konfederacija sindikatov aktivno pridružila nasprotovanju pokojninski reformi. Če je kakšno vprašanje, ki je tako rekoč narejeno, zato da se ljudstvo, če se izrazim patetično, odloči, ali želi iti v zniževanja, v daljše delo, v daljše obdobje dela, v slabše pogoje življenja, potem je to zagotovo pokojninska reforma. In naj ljudstvo dobi priložnost in se opredeli do tega ključnega vprašanja. Hvala. Ja, jaz ukratko, zakaj v Zvezi svobodnih sindikatov nasprotujemo tej reformi. Namreč dilema ni reforma da ali ne, spremembe da ali ne, ampak dilema ali prav ta reforma, ki jo ponuje vlada, je pravi odgovor na probleme, ki jih vsi skupaj nekako zaznavamo. Mi temu nasprotujemo predvsem zaradi tega, ker v zakonu zakonodajalec, predlagatelj ne upošteva realnih razmer na trgu dela. S tem, ko bojo podaljšali delovno dobo za približno 3 leta, se bo kaj zgodilo? No, najprej to. Predvsem ne slišijo, podcenjujo opozorila delodajalcev, da delovnih mest, zdaj se v gospodarstvu, ker bi lahko delavci delavke delali 3 leta dlje, glede na razmere, pogoje, zdravstveno stanje, delavci nimajo danes in jih še kar nekaj časa
ne bodo imeli. To se pravi, politiki izrazito podcenjujejo ta del problema. Drugo, s tem, ko podaljšaš in želiš podaljšati za 3 leta, ne, se bo kaj dogajalo na trgu dela. Povečalo se bo število brezposelnih starejših, ker preprosto dela že danes ni in ga dela ne bo v prihodnje. Že danes je več kot 30% vseh brezposelnih starejših nad 50 let. Ta trend se povečuje. Torej, vse več bo brezposelnih, vse več bo revščine med starejšimi. Vse več bo invalidskih upokojevanj in vse več bo bolniških. Vse to seveda bo prizadelo javne finance. Ta del problema politiki izrazito podcenjujejo oziroma ne vidijo. Politiki se ne lotevajo bistvo problema pokojninskega sistema. Ni bistvo problema, da žene starejše ljudi delajo dlje. Bistvo problema, ki bo usodno zaznal prihodnost tudi tega sistema, je, kaj se dogaja na začetku. Kajti s tem, ko podaljšaš za 3 leta, zahtevaš podaljšanje za 3 leta starejših, se za 3 leta odmika tudi upanje, priložnost za mlade, ki iščejo delo in brezposelne. In prav tu je bistvo problema, ki ga politiki nočejo videti oziroma se spoprijeti z njim. Mladi, tisti, ki so končali šolanje, vse težje dobijo delo za nedoločen čas. Smo evropski rekorderji po zaposlenosti mladih na prekernih delih. 80% mladih dela na prekernih delih od danes do jutri. Z nizkimi prihodki in seveda temu primerno z nizkimi majhnimi prispevki v pokojninsko blagajno. Imamo 100 tisoč ljudi brez dela, ki bi radi delali, pa dela ni. Politiki pa tisto, kar ponujajo, kvečemu je malo delo. Totalno zgrešen odgovor na te probleme. Ni reforme, ni sprememb, ki bi bila uspešna, če ne bo novih delovnih mest, dobro plačenih delovnih mest. To je bistvo, to je dolgoročno zeto pravi odgovor na dileme, do katerih bomo zagotovo prišli tudi pri tem sistemu. Ampak vlada ne gre po tej poti. Podcenjuje tudi zdravstvene razmere, zdravstveno stanje sedanjih generacij. Dejstvo je, da je Slovenija po intenzivnosti prve v Evropi, po intenzivnosti dela smo tudi pri vrhu. Vse to pušča posledice na velik del delostva, ki pač dela. Skratka, gre za povsem napačen odgovor, ob tem, da zanemarjajo, izrazito zanemarjajo prihodkovno stran tega sistema. Podcenjuje naša opozorila, da je Slovenija edina država v Evropi, ki ne spoštuje ustrezno konvencijo ILO-ja, mednarodne organizacije dela, ki pravi, da naj se prispevki v te blagajne, socialne, pokojninsko, enakomerno porazdelijo. Torej, da je relativni prispevek enak. In vse države, tudi zunaj države Amerike, ta princip spoštujejo. Edino v Sloveniji delodajalci plačujejo bistveno, bistveno nižji prispevek kot pač delavci in delavke. Skratka, gre za napačen pristop, napačen odgovor za napako, ki jo pač, na katero je vlada bila opozorjena, jo pa ignorira tudi velik del politike. Jaz bi rad opozoril na vendarle neka ozadja te reforme, ki seveda več niso ozadja, ker se o tem direktno govori. Bodimo pozorni in ne pozabiti, da v toku same reforme je retorika politikov, ki vodijo državo, dala že točno vedeti in so karte na mizi, zakaj je ta reforma potrebna. Potrebna je zaradi tega, da bi javne finance, javnofinančni dolg in proračunski primanjkljaj, ki je nastal kot posledica seveda gospodarske krize, ki je povzročil kapital, reševali z strukturnimi reformami. To je dogovor tudi znotraj Evropske komisije. In te strukturne reforme so enačaj in zaradi tega problem, zniževanje pravic pokojninske, zdravstvene in še nekatere blagajne. In zaradi tega konflikt praktično v vseh evropskih državah za temi reformami. In to je napaka. Zakaj bi delavci in delavke plačevali krizo, ki za to niso krivi? A je potrebno, da so strukturne reforme vedno sinonim
za zniževanje pravic. Mi pravimo ne. Ni potrebe, ni razloga, ni to prava pot iste krize. Ampak naši politiki so tukaj, vsaj v tem delu, bili zelo odkrito srčni. Predsednik Pahor zagotovo. Rekel je in minister seveda tudi. Reforme so potrebne, da bi dvignili bonitetno sposobnost naše države, da bi lahko dobili boljše kredite. Rekli so, da so dobili domačo nalogo, natanko ta beseda je bila uporabljena, strani tudi Evropskega sveta in da želijo na Evropskem svetu, bil je pred, mislim, da desetimi dnevi, poroča, da so uspešno uresničili to domačo nalogo. In to je predsednik Pahor tudi rekel. In bil pohvaljen strani Borosa in gospodov, ki so seveda v Bruslju. In potem, in v tem delu bi prosil neko večjo pozornost, ker mislim, da ta tema prihaja vse bolj v spredje. Izjava predsednika vlade in še nekaterih ministrov, da bodo še naprej izjemno pozorni na izjave bonitetne hiše Standard & Poor's. Namreč, to, da so naši politiki tako usodno odvisni od teh bonitetnih hiš, je naslednja velika napaka naših politikov. Skrbi jih, kakšno bonitetno oceno bodo dale inštitucije, ki so v bistvu pripeljale v krizo cel svet, prispevali usodno za dramatičen zaplet v Grčiji. Namreč treba je vedeti, da praktično imajo monopol tri bonitetne hiše v svetu z bonitetnimi ocenami in da z negativnimi ocenami v bistvu služijo finančne organizacije, zdaj se tudi Mednarodni monetarni fond, kajti takrat se sproži proces, na videz paradoksalen, ampak dejstvo je, da služijo, kajti obrestne mere se povečajo, krediti so tukaj prav te inštitucije, ki so zakuhale to krizo. In ta odvisnost naših politikov, kaj bodo rekle te inštitucije, pelje razvoj Slovenije v izrazito napačno smer. Politike bi morali skrbeti ne kakšno bonitetno oceno jim dajo bonitetne te hiše in agencije, ampak kakšno bonitetno oceno jim dajo ljudje tukaj v Sloveniji, delavci, delavki, upokojenci. Ampak na to ceno se očitno požvižgajo. Slovenija postaja podružnica bonitetne agencije Standard & Poor's. In to je napaka. Naš razvoj je očitno odvisen od teh gospodov, ki obladujejo pač kapital, kajti v zadju je kapital. In pri tej reformi gre natanko za to. In pri naslednji reforma gre natanko za to, kajti izjava je, v mediji ste to objavili, premier Borut Pahor je povedal, citiram, mislim, da to je v soboto, da bomo prihodnje leto namenili vso pozornost opozorilom te agencije, tudi v zvezi z naraščanjem stroškov delovne sile. In točno se ve, zakaj gre. Ve se, zakaj gre. In za tega vas ta konflikt. Tudi to, da se, in tukaj želijo gospodje z vsemi sredstvi, uporabiti vse inštitucije zdaj panika, da ne bi prišlo do referenduma. Pa v celem razvoju, 20-letnem razvoju Slovenije, sta bila samo dva referenduma delavska. Dva referenduma. Nihče nam ne more očitati, da smo tukaj priteravali. So pa politiki, vsaka vlada šla za svojim referendumom, recimo okoli RTV. In seveda zdaj v tem trenutku producirajo misel, da je referendum preveč. Ampak mi imamo čisto vest. Ampak tisto, kar je res zanimivo, da je predsednik Pahor še pred nekaj meseci rekel, da je navdušen nad referendum in da se veseli tega referenduma, sedaj pa panika in ustavno sodišče in druge inštitucije naj bodo v funkciji obrambe natanko te reforme. Ampak vse reforme so lahko različne. A bo zdaj ustavno sodišče presojalo, ta reforma da, druga ne.
In kaj, če bi državni zbor zavrnil za neke glasovi ta zakon, pa bi stal še naprej, kaj bi bilo protiustavno stanje? Ne? Ustavno sodišče ni politično sodišče, da bi se opredelovalo do teh političnih projektov. Ne? Ampak seveda, vlada sili, vlada rabi zaveznike, vlada potrebuje zaveznike, ker se boji tega odločanja. Tukaj seveda tudi obstanem. Tako nekako, mislim, da smo imeli namen vam spregovoriti, je kakšno vprašanje? Lahko zaključimo? Lahko? Ja, izvolite. Prej smo slišali, če bo referendum preprečen, za nas zgodba ne bo končana, v kakšnem smislu? Lejte, jaz ne bi, torej tukaj je seveda možno več odgovorov od vseh naših kolegov, ne bi rad prehiteval dogodkov. Ampak politiki morajo vedeti. Ni potrebno biti nadpoprečno razgledan politik, da sindikati, če bi se zgodilo to, kar v to ne verjamemo, kaj ti ustavno sodišče vendarle ni transmisija vlade, ampak v življenju se lahko marsikaj zgodi, če bi se, ampak je res nekaj pogojnikov, politiki, ki mislijo, da bomo obstali, ne, pol nas ne poznajo. Ampak potem bodo oni odgovorni za to, kar se bo dogajalo tudi v Sloveniji. Kajti oni potem zapirajo vse inštitucije, ne, ki morajo služiti tudi ljudem. Lahko bi mi zbrali isto pot kot v Franciji. Ampak mi smo se odločili, da izkoristimo pravico, ki jo imamo, ustavno pravico, da z referendumom ugotovimo, kaj mislijo ljudje. In če se zgodi, da politiki to zaprejo, ne, in zaprejo še marsikaj, seveda se bo dogajalo marsikaj drugega. Jaz tukaj ne bom nadaljeval misli, ne, ker ne bi rad prehiteval dogodkom, ampak tisti, ki misli, da bomo rekli, pač tako je, se moti. Vem pa, da bo pot težja, ampak garantirano teže tudi za politike, ki vodijo to državo. Lahko? No, glede na to, da sem jaz dal to izjavo, lahko poudarim, da je ta izjava, naprej sem povedal, da je to v kontekstu naše konfederacije. Lahko odkrito in naravno govorim, da po zaključku, ko je šla pokojninska tudi preko drugega oziroma preko državnega sveta s ponovnim preglasovanjem čez, je pač odločitev naše organizacije prišla, da mi, glede na to, da smo imeli protestni shod in da smo na protestnem shodu jasno in glasno povedali, da bomo to pokojninsko reformo zavrnili in da bomo ustrajali do konca, za nas to, da ustavno sodišče reče, ne morete jeti na referendum, ne pomeni, da je zgodba zaključena. Govorim o naši organizaciji. Ne bom grozil naprej, ampak glede na to, da smo predočili mnenja in pa argumente, zakaj ustavno sodišče preprosto ne more reči ne, in če bo reklo ne, potem vemo, da je v vlogi nekega drugega ne v zaščiti ustave in ustavnih pravic, potem, kaj nam ostane? Da rečemo, borili smo se, zgubili smo, pejmo. Potem pejmo, ampak dokončno se umaknemo, ker nas ne potrebujejo ljudje več. Tako. To je naše stališče. Samo en stavk, ne? Ne da bi sploh nadaljeval in mislim, da sta oba kolega povedala, kar mislim, ne? Za me nekaj drugega tlele še pomembno, da so vsi sindikati skupaj in da, če bo preprečen referendum, sem itak povedal, kaj mora potem vlada narediti, nekaj gre. Še enkrat to ponavljam. Ampak bistvo, da smo vsi sindikati skupaj, ne bi lahko nekoga skrbelo, če hoče onemogočiti osnovni demokratičen način preverjanja, ali je ta reforma dobra. Ostanejo nam tudi druge demokratične poti postavi in bomo tudi izvedli. Dobro, lahko končamo. Lahko. Hvala lepa.